Oh, shit. Katastrofa. Oh, kawałeś kika, kawałeś inna. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Hej, zdaj smo že pa tu na Rogli spet. Ja, gremo za te tiste gošo pogledat, pa tiste smrike gremo špice. Gremo pogledat, kaj vidijo ptice. Poglejte si posnetek, odkot se vidi toti stolp. Evo, iz konic se vidi stolp. Mi smo pa tule. Iz konic. Smo že pri vhodi. Tu priješ notri. Lijem je mogel za invalide iti tam skos. Ker ima tako in če je gente kvauzek. Ja, Lijem. Tam še smo ga iti skos. Te pa gremo, kaj vidimo. Kaj se vidi tu. Dobenih medvedov ni. Edini medved, kaj tu je Sanja. Mama pa je. Samo ni take gužve, ko smo mislili, da bo, ne? Jo, samo ne zagrabi za ograje, ker te bo dol potekalo. Ker mami ne uvidla, da si se zagrabil za ograja, boš kar obvisel, kot ona ključanca, ko ga za ljubezen vrh štekajo. Drugače ne greš naprej, baje. E, super, co lahko gremo naprej. Lepo se majte, uživajte. Hvala. O, igre, lahko igraš. Škoda, še ne nahodiš. Še ti pa storža dalje. Tam gre mami. Kaj ti še kaj storža, žuliš? Evo gozni ožaj, bom prišla. Si li zdaj štoče, da tega bo pa obdržal. Da zmeraj, da spomin. Ni tak toplo, ne. Mislim, da je 8 stopin 7. O, leto. Upaš, Sanja? Samo, shit. Kaj veš kika, kaj višina je tu? Lejte to. Ja, kaj bi. Čutek, tako da mi skos pa... Ti ješ tako, da si posran. Če pa je tak. No, da te vidim. Ja, samo ti tak ne vidiš dul. Kaj te ne vidim, nika vidim. Ova bi mogla imeti špegle, tak da... Ker nija špeglo, pa ne vidi dul, ne? Zato je ni strah. Se igraš? Lej, to je vrh smrike, dejansko. I'm touching the sky, I'm touching the sky. Še više gremo. Lej, če zato so špici drev, te veš, ki smo. Unicycle pa harmonika, well played. Lijem pa tak, what the fuck is going on? Where am I? Tak ga pecikla, še res nisem bio, jel, Lijem? Mene mrzal kot pes. Kaj je, meni brišo? Mami bi šel. Čičo je zašel tam. Čičo je še rajši. Koliko smo dala? 25. 25 euro smo dala. 25, ker on malo stojn. A točno, mi smo dala 20 euro, ja. Ker Lijem ima zastojn, ker je tako hudo mali. Nisem še mislil, da bi bomo mogla prekrit plac za voziček, a gubite. Če ponujem, vse računajo, pikolino. Kaj praviš na razgled? Fantastičnje. Kaj pa gledam ti? Zmrzujoče reči. Zapa hitro nazaj dol. Gremo dol, se malo ugret, ker tu je ziher mi v minus. Dol je tak 7 stopin zgore, pa tak eno. Pa gremo na nekega čajčeka ali pa kaj takega. Zdajmo, še nismo do konca prišli, še je nekaj tam gor tako, tak da bomo šli. Tam pa vevarca hudi, kaka vlka vevarca. Lijem, si videl? It's happy tree friends. Zdaj pa dolj padel, pa se bo vrat zlomil, pa vse skupaj bo preživel. Pa možgani bojo ležali tam na tlehi. Smo še snežaki zdaj bili, ko smo bili gor. Ja, se pa talimo. Ja, se pa talimo, ko smo prišli dol v vročino spet. Plače samo razgled, ja, pa da greš gol ta chillnet, pa je to to. Prehodili smo zdaj tole v 20 minutah. Ja, no, če imate radi razglede, ker ite. That's it, I guess. Ja, that's it. Zdaj, tak da bi rekel slabo, ni pa zdaj tak da bi rekel wow. Pa da vidimo, kam pridemo, v slačilnico. Dansko ima prišek je tu. Kakaj vse živali, tudi nismo videli tam. Jemo ven. Hača. Šmo še uštavili na enem. Mafinčko. Mafini za Lijama. Mija pa te napir, tako vedno. Klasika. Zdaj bo fajn, ko bo čokoladica. Hitro. Čoki. Še je. A.
Kaj tvoja mami dela, pikulino, ki vse je že lulala? Ljudje okoli nje, ona bolje okura, gremo scat. Vrate, gremo od pred zadnje in pa sprednje, pa gremo scat. Tak, zdaj smo Lijama oddala doma. Mija pa gremo dalje po svojih zadevah, a ne? Sušilec. Sušilec. Pa je nekaj v akciji, da pa gremo gledat hitro, ne? Samo Lijam tu ne more biti zravno. Pa pa še šibama... V kino. V kino, pa še kaj po trgovina, pa pa kino, pa kaka pijača, pa to. Ker pa še malo, da, malo do tega. Žabona od dama v vrstvo. Ja. V vrstvo. Dedijo pa babici, da še lahko ači pa mama oddeheta, ne? Ja. Vsak, ko je starš, ve, kak je to fajn. Jaz smo pa ti prišla, še? Televizijo iskat. To so OLED kvalitete, zelo. Samo cene niso uporabniku prijazne. Ja. Če češ med, moraš plačat, ne? Kje smo pa prišla na Wieselburgera. Se to ne? Jaz bi ti preporočal, da del držiš. Jozus. Pa za pa? Za pa gor hotel. Evo. Zdaj smo se z mojo drago odločila, da bomo šla gledat film. Ni zlohotnica, ampak je Ad Astra. I like space movie, ker pravijo, da toti film bi naj žel pohvale vseh svetovnih, najmočnejših, najboljših kritikov. Bomo ocenili, pa bomo rekla, da je film vreden. Ja. Ti je tak mehki, leto. Kadeš? Gremo še mehko. Jokera moramo iti. Jokera moramo iti gledat. Ko bo prišel v kino, pa moramo iti gledat. Pohotnico. Pohotnico moramo iti gledat. Pohotnico. Ad Astra, tak gremo danes gledat. Mislim, da še enih par filmov takih, ko še jih moramo gledati. Vsi filmi, ko so zanimivi, moramo jih gledati. Ja, ko bo gledati pit. O, vstopnice so nabavljene, to tudi popcorn. Ja, od Terminatora še moramo jih gledati, to še nismo rekla. So you can get inside the pocket of your ripped jeans. Dejansko to je bil moj jam, ko sem še bil mladi. Tako da sem zakaj starejši. Veste ti feeling? Ko prijete v kino, ko si nabavite kokice, ne? Ko se ne morate upreti... Ko jih pojete že pred filmom. Ja, ko se ne morate upreti tist pred... Ne moreš se upreti. Naj na številko v tri pa gremo notri. Oooo, kakve lučka so. Giant S kino. Te pa gremo gledat. Ampak spoilere ne smemo dat gor. Idite si ga sami gledat. Sanja je zaspala že na začetki filma. Ne, bil se to on zatega, ker vsi, kjeri ste gledali, oziroma kjeri vete, kaj Elon Musk ima namen, pa tak dalje, pa NASA, je zanimivo za vas, ja, če vete, kaj glede tega. So vse ostale, pač tako kot je Sanja, pa bote spali. Ker dejansko film je bolj tak umirjen, pa zgodba se gre o pač tistem astronauti, ne. Ostalo si morate sami pogledati, če vas zanima. Meni je bilo se tono, ker pač je pokazalo čisto je, kak je vesolje, kak bo. Hvala, da ste gledali naš vlog. Lajkajte, komentirajte, naročite se na naš kanal. Vidimo se v naslednjem videu. Ajde, do takrat pa. Čau. Bye. 'Cause when it's all over, the love that you give